Špela nas bo odpeljala nad Mavrico. Ko sem govorila s Tomijem pred nastopom, mi je rekel, da ga je malce strah tega, ker si ti tako drobcena deklica in da ga skrbi, kako boš zapela to v angleščini. Ampak moj občutek je, da je šlo zelo dober. Pa tvoj? Ja. Kaj pa misliš, da Tomi meni? Poprašava. Ja. Tom. Oj, Špela, ti si tako posebna punca, ne, da meni so šle skozi, v bistvu, kot zine na gor. Bravo, tale angleščina ni noben problem bil pri tebi, ti si stara 8 let in si tako lepo to v bistvu izvedla, pa vem, kakšne so imela vaje, mene tak užitek v bistvu delati s tabo, da ti sploh ne moram razložiti, veš. Ti si čisto odbita punca, ti si taka mala bjorkica, res čudovita si, no. Res, jaz sem zelo užival.